Pozdravljeni. Tudi v tem prispevku vam podajam ugotovitve mojega raziskovanja s podajanjem ocene stanja v okolju iz geomatičnih analiz iz obdobja poleti 2021. Slika se sestavlja kot mozaik. Rad bi vam takoj na začetku izpovedal svojo izkušnjo delovnih spoznanj, ki deluje kot zgodba, ki jo hkrati raziskuješ in se te osebno zmeri globlje dotakne in terja, da se tudi sam spreminješ, tako v krepitvi vztrajnosti, kot tudi v prefinjevanju intuicije. Smo v novih razmerah, učimo se, kako se svet spreminja. Ta dejstva velja ponotraniti in odpirati potenciale za bit v toku. Marsikdo v teh časih raziskuje, ali je zašel ali našel pot naprej. Situacija ta čas je nastavljena v vrelišču učinkovanosti, vezano na našo naravnanost, prepričanja in vizijo. Tako kot je program usmeritve zasnovan, tako se bo učinkovanost pokazala, ali zapadeš v ponovitve drame, ali si na pravi poti napredka značilni po osvobajanju in prizemljitvi. Imamo izpostavljen izziv na potenco, kako se zdaj opredeliti, kakšen odnos zavzeti do dogajanja in kako se drugače duhovno odzivati in delovati. Poletje s prehodom v jesen 2021 stopnjuje soočenje. Ko se ohladi glava in se zaveš, kaj se spet ponavlja, tako zunaj kot v tebi, je izziv sprejeti večjo stopnjo ozaveščanja. Ko vzorec vedenja zagrabiš v svoje roke in ti ne visi več skrito za hrbtom in ga prepoznaš čustveno in racionalno, v logiki glave in razumevanju srca, potem napreduješ. Senca je sestavni del duševnosti v nas in v okolju. Težave, ki povzročajo blokade, so zatiranje sence, ignoriranje ali njeno potenciranje brez integracije z svetlimi platmi življenja. Tako se ponavlja konfliktni vzorec med svetlim in senčnim, ki ne sodelujeta, ampak povzročata medsebojni boj, ki izčrpava. Evolucija sedanjega časa je preraščanje te polarizacije in dualnosti v srčni sintezi na nov kreativen način. Nadaljevati velja z izvajanjem duhovne prakse, ki zaobjema vse, kar je spredaj, vidno pred našimi očmi in tudi tisto, kar je skrito v nezavednem na področju subtilnih vzročnih energijskih polj. Glavna bolečina, ki se pojavlja posamezniku v odnosu in družbi, je neizpolnjeno poslanstvo. Ko si zablokiran v svoji nalogi duše, nastaja žalost. Pri tem je odločilni dejavnik dušenje negativnih trendov okolja, ki prispeva k zatrtosti. Zato je ključ pri osvobajanju od ujetosti prevzemanje odgovornosti za svojo in skupno nalogo preobrazbe, razvoja in zdravljenja. V primeru bolezni se življenje postavi v drug kontekst. Skupno polje doživljanja bolezni je duševna intenzivnost, ko se pokaže film življenjske zgodbe, katero bolezen prikazuje z svojimi sporočili. Na nas je, ali dovolimo pogledati, kaj sporoča in si podeliti skupna spoznanja. Najboljši način za soočanje z aktualnimi razmerami je sistematičen pristop, poglobljen in osnovan na notranjih uvidih. Prerast velja pasti po zunanjenosti in podvrženosti številnim provokacijam. Zlahka lahko postaneš plen negativnih trendov, ki povzročajo umetno paniko. Dovolj imamo skupne izkušnje tovrstnih odklonov, kako nas zgodba uči razvijati prizemljeno preobrazbo. Energijsko polje okolja je kompleksno. Sestavlja ga nosilna energija tipologije prostora,
in množica delujočih energij družbe, sistema, socialnega okolja, številnih panog ekonomije, gospodarstva, kulture in politike. Vse skupaj je prežeto z globalnimi vplivi. Kako je določen prostor katalizator pozitivnega ali negativnega, je ključno vprašanje. Za hišo, naselje, podjetje, kraj, regijo ali državo. V okolju se ekološko zdravje odraža na osnovi stanja energijskih pretokov, kako so živahni in skladni. Vsak element narave ima svojo frekvenco in prav vzorec oblikovanosti eteričnih sil. V strukturi elementov okolja se tako diagnosticira prav vzorce energij in tudi informacij. Aktualno obdobje je prevladujoče v spreminjanju težišča, v vplivnosti na naše življenje. Bolj kot se zavedamo vplivov v okolju, bolj učinkoviti smo pri delovanju. Faktor globalnih trendov se stopnjuje. Med njimi je množica kompleksnih motenj kot protisile preobrazbi. Potrebujemo zrelo soočenje z prisotnimi silami prostora družbe, da lahko poiščemo novo sigurnost za nujne preobrate naprej. Današnji negativni trendi delujejo specializirano kot hipnoza. Ukolikor nisi pazljiv v zavedanju, brišejo bistvene informacije o realnosti in meglijo um. Nam skupna naloga je izuriti se v prepoznavanju teh pritiskov in osvobajanju k novi vrsti kreativnega delovanja. Vzroki naravne družbe tudi pri nas vezano na korono se niso odpravili. Potiskanje te frustracije stran je ravnanje odzivanja afektivno. Pogledati tej dolgi zgodbi v oči je pogumno. Terja vklopljeno zavedanje globlje o skupni bolečini, ki se jo večinoma odriva in maši. Ko vidiš znotraj, ni bistvena korona. Zagledaš našo skupno slepo ulico v odtrgenosti od tal. Zdraviti zato velja pot k viru. Kaj nas vsakodnevno uči ta korona zgodba? Trenirati duhovno kondicijo zaznavanja, zavedanja in delovanja. Prepoznavati, kaj je iluzija in kaj resničnost. Kaj je stranpot in kaj pot preobrazbe. Spoznavati ogledalo od zunaj za ponotraniti v sebi nujnost osebne spremembe za novo življenje za zemljo. Potencialni novi val korone je pravzaprav logičen. Tudi je relativen in v tendenci ponovnega zavajanja realnosti, ukolikor se nasede na tako črno-belo interpretacijo. Že pred dobrim letom je bilo jasno, da je zgodba večplastna, kateri se ne da izogniti. Novo obdobje je tu. Potrebno je razumeti faznost spreminjanja in osvobajanja od iluzij v prizemljitvi na realna tla. Vdor tako imenovane delte iz tujine v Slovenijo se zaznava kot globalna in lokalna senca stare zgodbe. Senca se proža z ponavljanjem scenarija, ker se jo je odrinilo stran. Zdravljenje sence potrebuje notranje preobrate ozavestit vzrok. Četrti val nas uči prestaviti v četrto prestavo preobrazbe. Prednost se pridobiva tako, da se ne pustiš več presenetiti in sprovocirati. Najbolj pa z pospeševanjem novega načina življenja, z spremenjenim odnosom do teme in svetlobe aktualnega časa. Ne bojte se novih groženj oddeliti, tudi pazite pa na naivnost pred negativnimi trendi, nam govori inteligenca zemlje. Kompleksni izzivi sedanjega časa nosijo preizkušnjo preseči
polarizacijo črno-bele percepcije dobrega in zlega, ki nas že stoletja obremenjuje. Pogledati velja sliko pred sabo in v sebi iz vseh zornih kotov. Današnji sistem je postal potencirano pretenciozen v upravljanju z kontrolo, nadzorom in dominacijo. Osvoboditi se pritiskov te vrste je sila težko, ukolikor si v stanju dopuščanja te interakcije. Dopuščaš z žrtvijo ali ponavljanjem nazaj podobnega vedenja. Zato je pot preobrazbe tako pomembna najti drug pristop. Kaj nas vse spremlja kot preizkušnja v aktualnem obdobju? To so izzivi, kako sprostiti zastoje, zamire in zapenjanja na konflikte. Globlji izziv je, kako odpraviti zamaskiranja bolečine, tako da se jo pogleda v oči in začenja zdraviti. Prenos motečega vedenja in vzorcev obnašanja iz generacije v generacijo, poudarjam motečega vedenja, je tako izrazit, kot je stopnja nespreminjanja. Bolj kot se spreminjamo, bolj se osvobaja stara prtljaga nepotrebnega materiala iz podzavesti tudi v prostoru bivanja. Geomatično gledano je karakter in zdravje stavbe bivalnega oziroma delovnega prostora v določanju sedmih temeljnih dejavnikov. Energijske danosti zemljišča, vpliv postavitve stavbe in ureditev, sevalne obremenitve, interakcije z okoljem, psihosomatika stanovalcev, geomatična živost lokacije hiše in zavest načina življenja stanovalcev. Zdravje se osebno krepi vitalno in duhovno. Odpravljati velja številna onesnaženja in obremenitve, ki nas nezavedno motijo na energijski ravni. Potem, ko se odklopiš od motečih dejavnikov, sledi jačanje povezanosti z naravnim stanjem dobrega počutja. Najbolj izrečena beseda v tem času je cepljenje. Polemike so številne o smiselnosti ja ali ne. Ker je razširjenih na stotine protislovnih informacij, je najbolje poslušati svoj notranji glas. Druga možnost, ki se lahko kombinira, je lastna zaznava zunanje informacije. Preveriš, ali nosi v sebi vzorec podpornega sporočila ali motnje, ali je vzorec ozemljen. Turizem je danes pred veliko preizkušnjo. Prav zdaj, ko se rehabilitira, ima priložnost pokazati svoj potencial za te čase. Turizem kot terapija povezovanja človeka z naravo je neizkoriščen potencial. To pa zato, ker se večinoma prši v masovno paradigmo predimenzioniranosti ekonomije nad vsebino. Ko bo terapevtski potencial turizma pokazal drugačno pot odločevalcem, potem bo pot k naravi kultivirana. Napredovanje na duhovni poti ni tako lahko, če se prilagajaš aktualni situaciji družbene dileme, kako biti vse všeč. Ko se bojiš stopiti na svojo pot in se držiš vseh za rokav, obstaneš v razvoju. Geomatično šolanje temelji na osamosvajanju od negativnih trendov, jačanju stika z sabo in razvijanju svoje individualne naloge na ozemljitvi za zemljo. Najbolj izpostavljena lastnost ovire za napredovanje je lenoba. Tudi pri programih aktivnega doživljanja dopusta se to kaže kot moteči dejavnik. Deluje kot izklop zavedanja in omejevanja funkcij na raven pod normalo. Dobro počutje zato velja vaditi in vaditi. Potem se zmeri bolj spontano kaže kot način življenja.
izobraževanja geomantije učijo pozabljanja znanja tradicije in nove holistične pristope za zdravje. Zmeraj je ključ v združevanju starega in novega, notranjega in zunanjega neba in zemlje. Geomantične meditacije za zemljo v naravi pomenijo, da tišeš um in dovoliš govorici narave v tvojo zavest. Ta govori v ritmu, melodiji in harmoniji z različnimi sporočili in tišino. Ko si eno z drevesi, rekami, gorami, živalmi in kamni. Vsaka terapija ima svoje zakonitosti. Upoštevati velja veliko dejavnikov, ki določajo, kako se proces odvija, s kom se razvija zdravljenje, na kakšen način in po kakšnem sistemu. Kadar se umeša ego vedenje, se zmeri tok zdravljenja prekine. Bolj kot je bolezen obsežna, bolj je potrebno poslušati glas duše. Vsak coach predeluje življenjsko zgodbo svojega klienta kot duhovni trening. To govorim iz lastne, neprenehne delovne izkušnje. Soočaš se z procesi, ki so hkrati univerzalni in nam vsem skupni. Neprenehno imaš pred očmi množico dejavnikov, ki odločajo o premikih in preobrazbah. Postajajo ti na nek način prijatelji kot potencijali za preživetje, razrešitev stiske in zagon novih sprememb. Sproščanje v naravi, v vseh možnih načinih vitaliziranja, poglabljanja in regeneracije je dan danes postalo tako iskano kot kruh. Končno postaja jasno, da ta pot vodi k rešitvi tipa zdrava kmečka pamet in modrost v naših genih pokrajine. Holistični pristop uči vključevati vsa življenjska področja skupaj v spremembo s poudarkom na novi vrsti prizemljitve za zemljo. Edino na ta način smo uglašeni z vsemi procesi in v stanju za realizacijo svojih ciljev. Kljub izraziti dinamiki transformacije, ki je tako prednostna, predlagam redno vzdrževanje notranjega miru, kontemplativnost v naravi in uživanja v preprostih stvareh, ki smo jih prej spregledali. Hvala za vašo pozornost. Želim vam še naprej lepo poletje, polno sonca tudi v notranji pokrajini z notranjim soncem, ki daje nove inspiracije in nove moči za spremembe.